Evo, danes sem se oglasil tukaj pri naših prijateljih, ki imamo skupen vrt v Prašah. In danes strižemo rman. Tatjana bo pa več povedala, ki je malo bolj strokovno podkovana na tem področju. Na dan za plod smo nabrali rman, ki ga bomo uporabili za pripravo kompostnega preparata. Tako da zdaj ga pa lepo obrežemo in tale Evo, zdaj bomo še pokazali, kako ga je treba postrižiti in zakaj. Čist na fino. Zato, ker ga bomo dali v jelenov mehur. Ne sme biti noč teh močnih, trdih delov. In to je eden od petih preparatov. Daj, enega okrog obojem, da jo vedeli, zakaj ne sme biti. Ki se pol to prebod. Ja. Jelenov mehur se prebod in zato sam cvetke prebode. Ja. Tako da bo tole eden od petih preparatov za kompost po biodinamiki. To je to. Biodinamično društvo Soško polje. Ja. Smo pridni, zdaj gremo pa vrt pogled. A bo kdo kaj komentiral? Matjaž se bo pridružil. Matjaž je predsednik. Milena je šefica, kaj Matjaž? Milena, pa ni za Milena ni za na kamero. Danes je, smo 13. Mali srpen. Sreda je. Zdaj smo malo ognja zakurili, polna luna je in smo vse lepo naredili na vrtu. Matjaž, nas bo pa malo po vrtu pelo, ali bo kaj drugega povedal? Ja, v glavnem na tem našem vrtu se dobivamo vsako sredo popoldan, tako da malo podelamo na vrtu, malo izmenjujemo izkušnje. Poberemo pridelke, pridelujeme semena, tako da petih se popoldan dobivamo, pa kje do ne osmih. Danes je pa en poseben dan, tako kot je že Gidi povedal, polna luna in rman. Če je bil plod, smo nabrali rman za biodinamične preparate, tako da ga zdaj obrezujemo. Ogenček smo zakurili. Mogoče še pol kaj v temi, še kaj pomeditiramo ob temle ognu pa na našem vrtu. Tako da dobrodošli, da pridete, kdaj nas pogledati. V Zbiljah imamo še en vrt, pri skupnosti Barka. Tam veliko semen tudi pridelujemo, tako da zbiramo tudi stara domača avtohtona semena. Če ima kdo zelo dobrodošli, da nam prinese na kakšen dogodek in potem bomo semena razmnožili tukaj na vrtu, pa potem tudi razdelili na kakšnih naših dogodkih, na stržiški tržnici, na predavanjih, ali pa tudi na srečanjih na vrtu včasih malo potalamo zadeve. Evo, se bova čez vrt sprehodila tako malo na brzinski. Ja, kar veliko zadev nam rase tukaj na vrtu, zdaj sušo, smo si tudi z biodinamiko pomagali, smo škropili, ker se je suša začela ta prva trikrat zvečer z gnojem iz roga po rastinah. To da informacijo rastinam, da iščejo vlago v zemlji, da globje korenine naredijo, tako da zdaj tele paradižnike, ki so pod streho, zaradi tega, da jih plesene napade, je treba še vsem zaliti, na ostale zadeve pa skušamo čim bolj naravi prepustiti. Ko poflancamo je treba zalitene dvakrat, potem pa skušamo kar čim bolj rastline pustiti, da so trpežne oziroma toliko močne in da same najdejo vlago. Posod za stirka? Ja, za stirka je tudi ena zelo pomembna zadeva. Za stirko dejansko malo preprečimo, da se zemlja preveč izsuši, da sonce direktno na zemljo ne sveti, da imajo mikroorganizmi malo več vlage spodaj, še prav zdaj, kaj tale suša tudi za stirka. Ne omogoča, da bi bila vlaga spodaj, ampak pa malo premalje imamo tudi, no, imamo sicer še travnik, ki ga kosimo, pa za stirko sem prinesem, ampak še vsem, ker to hiter razpade, da jo ne moramo sprav toliko nekositi. Leto smo tudi tale muskantos poskusili, tako da prvič pa bomo videli, kako se tudi ta zadeva obnese. Vse, kar s čimer zastremo, je zelo, zelo dobrodošlo, ker pol to razpade in dela humus v njih pa preprečuje izsuševanje zemlje. To je to. Tukaj sta naša dva kompostna kupa tudi. Ja, tudi te kompostne kupe prepariramo z biodinamičnimi preparati. Kopriva, rman, hrastov, lubje, kamilice, pa še nekaj sem pozabil. V glavnem se to naredijo
z teh preparatov, ki so seveda na, po neki proceduri pripravljeni, se pa naredijo kroglice, se dajo v vse štiri vogale, pa kopriva na sredino in, in to pospeši predelavo komposta in, in tudi bolj kvaliteten kompost je, tako da, da imamo nekje v slabem letu se nam kompost predela in gre potem na, na zemljo, na, na vrt, kot za stirka, pa, pa da je več humusa. Evo, to je to. Lep pozdrav. Se poslavljamo z sončnim zahodom.